Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, prav lepo pozdravljeni v današnji svetovalnici. Danes bomo govorili o stiskah, s katerimi se ljudje srečujemo in pa kje v težkih trenutkih lahko poiščemo pomoč. Med tistimi, ki vam že vse od leta 1996 pomagajo in svetujejo preko telefona, je tudi zaupni telefon Samarijan, ki posameznikom v stiski omogoča brezplačen pogovor z usposobljenim prostovoljcem za pogovor. Z nami pa je to jutro strokovna vodja društva, gospa Tatjana Vrtačnik. Lepo pozdravljeni. Prijazen pozdrav vam in vsem poslušalcem Radia Ognjišče. Hvala, da ste si vzeli čas, da ste prišli k nam. Takoj na začetku lahko povabim tudi naše poslušalce, da pokličajo oddajo, če imajo karkoli, če jih karkoli zanima o delovanju vašega telefona, pa tudi kaj drugega. Torej, telefonska številka, kamor lahko pokličete, je 01 512 10 00. Za začetek, gospa Tatjana Vrtačnik, bi vas pa kar vprašala, kakšen je pravzaprav vaše poslanstvo? Poslanstvo telefona Društva Samarijan. Društvo zaupni telefon Samarijan izvaja socialno-varstveni program zaupni telefon za klic v duševni stiski. Že leta 96, delujemo od leta 1996 in začetniki, to sta bila gospod Marjan in Pavla Žveglič z njunimi prijatelji, so zaznali potrebo v slovenskem prostoru, da potrebo potem po obliki pomoči, kamor bi človek lahko poklical kadarkoli. Se pravi, 24 ur na dan, ne glede na uradne ure, ne glede na praznike, vikende in podobno. S prijatelji so ustanovili društvo zaupni telefon Samarijan, katerega poslanstvo je že od začetka enako. Se pravi, biti človeku v stiski ob strani, biti mu naklonjen, biti mu prijatelj in biti mu prijazen poslušalec. Se pravi, na naš telefon lahko pokliče kdorkoli, ne glede na njegovo starost, stan, nacionalnost, veroizpoved, politično prepričanje. Vsakemu od klicavcev, ki se znajde v stiski, želimo biti prijazen poslušalec in naklonjen sopotnik v njegovi stiski. Tisto, kar pravzaprav je osnovno poslanstvo društva, poleg tega je tudi anonimnost in zaupnost, se pravi, da pogovor lahko poteka v prijaznem, toplem vzdušju, ne glede na to, kdo je na kateri strani. Se pravi, anonimnost velja tako za klicavca, kot tudi za prostovoljca in pogovor lahko steče neobremenjeno, ne glede na... In ljudje spregovorijo tudi o stiskah, v katerih sicer težko ali ne bi. V kakšnih stiskah pa vas lahko pokličejo ljudje, pa seveda tudi na katero telefonsko številko? V kakršnikoli stiski se človek znajde, lahko pokliče na naše društvo, sprejel ga bo prijazen prostovoljc in poskušala bosta iti čez njegovo stisko, čez težave, v katerih je pozorno. Vsi vemo, kako dober občutek je, ko nam nekdo pozorno prisluhne in smo takrat sprejeti in spoštovani in potem ob razbremenitvi stiske tudi lažje razmišljamo o možnih poteh iz same stiske. Naša telefonska številka je 116123. To je mednarodna številka za klic v duševni stiski. In na tej številki, to je pravzaprav številka Slovenske zveze telefonov, se pravi na tej številki deluje tako Samarijan, kot tudi Združenje društev Sopotnik. Slovenska zveza pa je tudi del mednarodne zveze, to je IFOTESA in osnovna načela so nam enaka. Kdaj pa lahko ljudi pokličejo? Pokličejo lahko kadarkoli. Naši prostovoljci so na telefonu 24 ur na dan. Je pa res, da stisk je veliko,
Pogosto nam naši klicavci povedo, da nas zelo težko dobijo, da morajo velikokrat poklicati, tako da spodbujam vse, ki potrebujete pogovor, da pokličete večkrat, tudi če je linija zasedena, mi delamo takoj, ko bo možno in bo prostovolec prost, se boste lahko pogovorili. Ja, omenili ste torej, da lahko pokličejo ljudje v kakršnikoli stiski. Pa bi vas prosila za kakšen primer, mogoče kakšni odzivi ljudi, ki so vas poklicali. Kaj jim je to pomenilo, da so se lahko pogovorili? Odzivi so seveda različni, a ne tako kot smo tudi ljudje različni in različno izražamo svojo stisko in tudi mi smo včasih deležni zelo, zelo velike hvaležnosti, se pravi, nekdo, ki pokliče, lahko spregovori o stvarih, ki so mu v breme, ki ne ve, kaj bi, ki so mu čustveno zelo naporne in pogosto nam potem ljudje povedo, kako pomembno je bilo za njih, da so imeli v tistem trenutku sogovornika, ki jim je naklonjen, ki mu je bilo mar, ki je zares, zares pozorno poslušal, ne, danes ne znamo več poslušati, mogoče tudi včasih niso znali, to ne vem, ampak danes zagotovo ne znamo več, hitimo, imamo druge misli, imamo druge stvari v glavi, v mislih in enostavno nekako skrajšujemo pogovore. Ne. Naš način pomoči ljudem je pozorno prisluhniti, zares poslušati in slišati morda tudi tisto, kar ni izrečeno. Ja, včasih verjetno se lahko zgodi tudi v medosebnih pogovorih. Dovolj je že to, da človek izrazi, kaj čuti, pa je že pol rešenega. Ja, zelo, zelo pogosto ugotovimo, da če nas nekdo zares posluša, če se počutimo sprejete, slišane, da včasih govorimo, nam že lastne besede narekujejo tudi nekak poti iz rešitve. Predvsem pa je pomembno, da ta napetost čustvena malo popusti. Ne? V tej čustveni stiski pogosto razmišljanje postane bolj okvirjeno, bolj se vrtimo v krogih, v vedno istih mislih in ko nas nekdo posluša in nas morda povpraša še o čem, kar se sami nismo, se po eni strani napetost zmanjša ta čustvena, sprejetost in pristnost našega poslušalca pa odpira tudi našo pristnost in lažje pogledamo stvarem, mogoče nekoliko realneje v oči in sami pogosto najdemo potem, kaj nam je narediti, ker tisto, kar je pomembno vedeti, ko pokličete, mi ne bomo svetovali, mi vam ne bomo povedali, kaj narediti, mi vam ne bomo dali receptov, ker jih pač nimamo in ker točno vemo, da nihče ne more vedeti, kako je v vaših čevljih in v vaši koži. Lahko pa smo pozorni, poslušamo, sprejemamo, lahko izražamo spoštovanje do vas, do tega, kar se vam dogaja in potem nekako v tej medsebojni povezavi, ljudje smo pa socialna bitja, rabimo deliti tako dobro kot slabo in takrat se počutimo bolje, ko smo z ljudmi povezani. Katere stiske pa mogoče danes najbolj zaznavate? Se recimo te z leti spreminjajo, sploh veliko je bilo govora med epidemijo, koliko je prišlo ven nekih stisk, pa potem danes govorimo pravzaprav, da je rak rana sodobne družbe osamljenost, pa mogoče strah pred prihodnostjo, vse te vojne, ne vem, se vse to vpliva na ljudi? V bistvu bi jaz rekla, da ne zares. Ne? Mi smo telefon za klic v stiski, tako da na nas so se obračali vedno ljudje, ko jim je bilo težko in ko nekako niso našli poti. Rekla bi, da je rdeča nit praktično vseh pogovorov so odnosi. Ali pa tega, da jih nimamo, a ne dovolj in take, ki bi nam pomenile eno varnost in eno mirnost v našem življenju. Seveda se teme spreminjajo, ne? Epidemija je prinesla marsikaj težkega, tudi marsikater upogled, ki je bil morda koristen. Ampak odnosi so tisti bodi si z partnerjem, z otroci, z odraslimi otroci, v službi, v šoli.
Zakaj pa je pomembno, gospa Tatjana Vrtačnik, da teh vseh stisk, ki jih doživljamo, ne tiščimo v sebi, da jih z nekom podelimo? Mogoče, ne vem, v svojem okolju nimamo, pa zato pokličemo zaupni telefon. Ja, če človek sam razmišlja o stvarih, če jih ne, ne vem, mogoče se spomnite, kako je bilo, ko ste prvič nekomu nekaj povedali, kar niste še nikoli prej. Kakšen res dober občutek je, ko to, kar težko povemo, ker nam je nerodno, nas je sram, smo negotovi, je drugače, smo drugačni, ko držimo v sebi ali pa ko to z nekom podelimo in je to sprejeto. To je zares dober občutek. In jaz mislim, da jaz res želim ljudem, da imajo koga, ki mu lahko povejo o takih, bom rekla, intimnih stvarih ali pa takih zelo osebnih stvarih, ker nekaj najlepšega je deliti in biti sprejet, deliti svojo notranjost in to recimo tudi na telefonu. Mene še danes prevzame, ko nekdo deli z mano svojo zgodbo na tak iskren način in čutim hvaležnost in privilegij, da imam ta privilegij, da je to delil z menoj. Ko pa stvari ne delimo, postajamo, bom rekla, nestrpni, zagrenjeni, občutek imamo utujenosti in če se to nabira, če je tega veliko, potem seveda pride to na dan, ko najmanj pričakujemo in ko je najmanj primerno ali pa za nas dobro, da to pride. Tako da tudi na telefonu, a ne, se vedno srečaš predvsem s seboj. Klicavci imajo svoje zgodbe, živijo svoje življenje in s tem, ko jo delijo z nami, potrkajo na naše teme, na naše točke, kjer se srečujemo s seboj. Pa vi izključno svetujete po telefonu? Mi delamo, mi ne svetujemo ta izraz. Poslušate. Vedno malo se moram ustaviti ob njem, ker pač ne svetujemo. Drugače pa vedno samo po telefonu. A ne? Naše društvo izvaja ta program in je to edini program in edina pomoč, ki je pogovor na telefonu. Tako da nikoli se ne srečamo z komarkoli niti ne pripovedujemo o tem kot prostovoljc na telefonu, kdo smo, odkot smo, kaj smo. Ne? Ostajamo anonimni in delimo tisti trenutek, tisti pogovor, tisti del zgodbe. Življenju nekoga. Torej, z ljudmi se pogovarjate, jih poslušate. Če so kakšne takšne stiske, da je treba usmeriti naprej na kakšno strokovno pomoč, lahko to tudi pomagate človeku, ga napotite kam naprej? Ja, načeloma mi tega ne delamo sami, se pravi, ne napotimo mi v tem smislu, ker nam pogosto klicavci rečejo, pa ne me naprej pošiljati, ker ne želim to, želim se le pogovoriti. Če pa nekdo, ki pokliče, želi informacijo o tem, kam se lahko obrne, potem seveda mi vse te informacije imamo in jih tudi damo, seveda tiste brezplačne, ki so na voljo vsem, brezplačne pomoči, programi in podobno. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, poslušate svetovalnico. Danes gostimo zaupni telefon Samarjan. Če vas karkoli zanima, vas vabim, da nas pokličete na telefonsko številko 1-512-10-00. Torej, zaupni telefon Samarjan, vedno odprt, vedno pripravljen prisluhniti človeku, v kakršnikoli duševni stiski se znajde. Vemo, da je teh stisk ogromno. Gospa Tatjana Vrtačnik, vedno bolj pa žal tudi jaz opažam ali pa opažamo, da postajamo brezbrižna družba. Družba, v kateri vsak živi bolj kot ne zase, za svoj svet, opravi tisto, ne vem, najnujnejše pravi službo, potem pa živi zase. Kaj pa naj storimo, da bomo postali bolj pozorni na stiske bližnjih? Kaj storiti, da bom mogoče zaupni telefon Samarjan imel manj dela, pa bomo tudi mi kot družba bolj prevzeli nase vse to? Ja. Samo prisluhniti je treba, pogledati okrog sebe in prisluhniti tistim, ki so okrog vas, sosedje, sodelavci, ne vem. Ne. Res se zgodi en mali čudež, ko začneš res poslušati. Kaj vse ljudje nam povedo, ne? Običajno smo vljudni, se pozdravimo, kako si dobro, ne, kako ti gre v redu. Ne.
in smo zadovoljni in gremo naprej. Pomerimo malo to, da smo povprašali, da smo bili skrbni. V resnici, če se ustavimo in začnemo zares poslušati, bomo videli, da ogromno ljudi potrebuje ali prijaznost, ali eno toplo besedo, ali morda samo to, da nam povedo, kako so preživeli dan, kaj se je danes zgodilo, kaj se bo jutri, kakšni so njihovi načrti, da delijo lepo in dobro. Še to včasih nimajo s kom. In tudi to je pomembno. Se pravi, okrog nas je ogromno možnosti, če želimo biti ljudem v podporo in pomoč. Aha, na telefonski zvezi nimamo nikogar, nekdo je poklical, pa se je potem premislil. Potem pa greva midva kar naprej. Poglejte, včasih pa si mogoče zaznamo kakšno stisko, kakšno potrebo, lahko je to pri sosedu, lahko je to, kot ste omenili, pri sodelavci ali pa, ne vem, kakšno trpljenje. Zakaj se je potrebno odzvati, ker ljudje smo takšni, da včasih raje kar zamižimo, pa se delamo, kot da tega ni. Ja, ponavadi se ne želimo nekako uplesti v življenje, nekako ne vemo, kaj bomo, če nam človek pove. Recimo, zelo običajno je pri nekom, ki se spopada s samomorilnimi mislimi, da govori na nek način o tem, ali pa bi želel, ampak ker je to tako zelo težko slišati, ker tako zelo težko pravzaprav, ker je to res breme, ker je to res težko in če prisluhneš del tega, vzameš nase in občutek, da ne veš, kaj bi potem storil, ponavadi se potem zgodi, da zavrnemo nek tak pogovor na čist neverbalni ravni že vnaprej. Tako da je zelo pomembno, da smo odprti, da prisluhnemo in da se ne bojimo pogovora o tem. Tudi, da si vzamemo časa, ne? Se mi zdi v današnjem obdobju pa sploh. Tudi seveda, da si vzamemo čas in del svojega časa namenimo temu. Tudi za nas bo ta čas potem bogatejši, ne samo za tistega, ki smo v stiski v podporo. No, na začetku ste že omenili, da delujete na temelju prostovoljcev. Torej, zaupni telefon Samarijan gradijo pravzaprav ljudje, ki se prostovoljno odločijo, da bodo pomagali ljudem v stiski. Pa imate dovolj ljudi, se dovolj ljudi odloči za to, da bodo prostovoljci? Dovolj, pa hkrati ne dovolj. Potreb je veliko. Potreb je veliko, tako kot sem prej rekla, naši telefoni so ves čas zasedeni, naši prostovoljci so vajeni, da če ne vem, nekih 20 minut ni klica, da preverjajo, ali linija deluje ali ne. Se pravi, klicov je res veliko in tukaj bi bilo seveda možnosti te pomoči še več. Tako da pri nas je veliko prostovoljcev, hkrati pa je prostora seveda še za mnogo več. Kam se lahko obrnejo? Recimo, če bi zdajle nekdo, ki naj zdajle posluša, želel. Lahko so to, jaz ne vem, ali so to mogoče mladi študentje, lahko namenijo nekaj ur, ali pa mogoče mlajši upokojenci, starši, ko otroci počasi odhajajo od doma, pa imajo mogoče kakšen nekaj ur časa mesečno. Ja, dobrodošli vsi, ki bi začutili, da je to tisto nekaj, kar bi želeli početi v svojem prostem času. Lahko nas kontaktirajo na pač naš telefon oziroma napišejo nam par besed na naš mail samarijan@gmail.com. Kadarkoli, mi imamo dvakrat letno ta večja izobraževanja, se pravi spomladi v Ljubljani, jeseni v Mariboru, ko naredimo tako 3-mesečno oziroma še dlje uvodno usposabljanje. Pred tem se z vsakim od kandidatov pogovorimo. Se pravi, to je zahtevna oblika dela, ni za vsakogar, zares ne. In želimo nekako, da je to dobro za oboje, se pravi za tiste, ki bodo poklicali in seveda tudi za prostovoljce same. Tako da kadarkoli v letu se obrnete na nas, nas pokličete, sporočite, da bi želeli preveriti, ali je to oblika, ki bi bila vam v redu in ki bi vam lahko napolnjevala življenje. Je pa to na nek način poslanstvo, ne? Se pravi nekaj, ko je potrebno vedeti, da hkrati za delom na telefonu je seveda tudi
se pravi samim dežurstvom, je tudi usposabljanje začetno, pa potem permanentno, se pravi ves čas, vsak mesec je vsaj ena ali dve oblike, ki se jo je potrebno udeležiti. In potem tudi biti pripravljen ali pa te zanima osebnostna rast. Na telefonu ni mogoče delati dlje časa, tako da se dobro počutiš, če hkrati ne gre za neko osebnostno rast, neko raziskovanje sebe, ker vsak klic v nas nekaj vzbudi. In tam se zavemo vseh svojih šibkih in vseh svojih seveda tudi močnih točk. Tako da vabljeni, če vas to zanima, pokličte, napišite nam par besed, mi se bomo na to odzvali in vas povabili, da se srečamo in ugotovimo, ali sklenemo sodelovanje, ali pač boste še vedno naši tihi podporniki. Koliko ur na mesec pa se pričakuje najmanj, recimo, da nek prostovoljec dela pri vas? Pri nas je neka obveznost prostovoljca najmanj 8 ur na mesec. In ker je tako zelo pomembno, da smo hkrati ves čas v izobraževanju, je obveznost in seveda tudi velika priložnost obisk supervizije in obisk predavanja. To je nekak obveznost prostovoljca. Seveda pa smo zelo zadovoljni, če kdo čuti in zmore tudi več. Izobražujete jih, ste rekli, torej dvakrat letno imate ta večje izobraževanje, kjer se potem novi vključijo in začnejo delati. Kaj vse pa pridobijo na teh izobraževanjih? Kakšna znanja? No, poslušanje sem omenila že velikrat danes in kaj vse to prinese dobrega za nas in seveda za tistega, ki mu želimo nuditi podporo. Potem ena od stvari je, na kateri je veliko temelje empatija, ne? Potem tisto, kar pa meni se zdi, da je tako vseeno malo drugače, pa zelo dragoceno, vsaj meni je bilo, ko sem se srečala s tem, je veliko delamo na pristnosti in osebnostni skladnosti. A ne? Se pravi, to so tiste stvari, ki nam pomagajo, da se v svoji koži počutimo dobro. Se pravi, pridobi precej komunikacijskih spretnosti oziroma spretnosti grajenja kvalitetnih odnosov, ker vse to, kar se pravi skozi pogovore, skozi strokovno podporo, strokovno izobraževanje, človek v tem delu pridobi, ne pusti na samarjanu. To odnese domov, odnese v svoje partnerske, družinske odnose med prijatelje, sodelavce, tako da ta pravzaprav vpliv je še večji, kot samo delo na telefonu, ker samarjani se čutimo povezani v teh osnovnih vrednotah in v osnovnem poslanstvu, ki ga izvajamo in tudi poskušamo po najboljših močeh biti samarjan, se pravi. To, kar nekak se učimo, to, kar nekak ponujamo v odnosu z klicavci, potem gradimo tudi med seboj. Zato je ena taka velika, topla, povezana družina, to naše društvo. Ja, torej človek, ki se daruje na tak način kot prostovoljec, veliko dobi že s tem, da se daruje drugim, obenem pa tudi preko tega izobraževanja za svoje lastno življenje marsikaj pridobi. Ja. Mogoče najboljše ilustrira ena od letošnjih novih prostovoljk, zdaj še vedno poteka usposabljanje, ko jih povprašamo, kako so nas našli, kako so prišli do nas, je rekla, poznam nekaj samarijanov in prepričal mu je njihov način, kako živijo. Se pravi, tako zelo prav pride tudi v osebnem življenju. Oziroma, če govorimo o pristnosti in osebnostni skladnosti, pač ni dveh načinov, a ne? Je samo eden. Da si to, kar si sprejet v tem, se počutiš dobro in deliš to naprej. Kaj pa recimo, zdaj ste že omenili, torej kako vas je našla ta prostovoljka, kaj pa to prostovoljno delo ljudem pomeni, prostovoljcem vašim? Recimo vam povejo, vam zaupajo, kaj vse občutijo ob tem, ko se prostovoljno darujejo za druge? To je ena taka velika učilnica, bom jaz rekla, učilnica in izmenjava izkušenj in znanja. A ne? Recimo, zelo dragoceno je, ko se ob nekem klicu srečaš s seboj, seveda z neko svojo bolečo ali pa
drugačno točko, ki ti je še, s katero se moraš še malo spoprijateljiti, bi jaz rekla. In ko to deliš na superviziji, to je pač strokovna podpora prostovoljcem za delo na telefonu, dobiš od ostalih, ne vem, 6, 7, 8 mnenj pogledov na to. In bogatstvo tega, izmenjav različnih načinov, te enostavno bogati, v ospredje pridejo seveda nematerialne vrednote, podpora drug drugim in ta povezanost nekako človeka podpre v življenju do tiste mere, da zmore vse tiste napore, ki jih življenje prinaša, vse izzive, preizkušnje, pred katerimi stojimo, morda nekoliko lažje ali pa nekoliko hitreje. Na ta način. Kdo pa se odloča za prostovoljstvo? Recimo, v kateri starosti največ ali pa kdaj imajo ljudje ta čas ali pa željo pravzaprav, da priskočijo na pomoč? Zelo pisana druščina smo, ne? Od mladih, ki začenjajo šele, ne vem, študijsko pot morda ali pa 20 let je spodna meja, ko je lahko nekdo pri nas prostovoljc, ko se jim življenje šele odpira in prinašajo v to sredino eno svežino, nove poglede, nove generacije, ne, poglede nove generacije. Prihajajo potem morda najmanj v tem obdobju, ko imamo male otroke, takrat pač se postavljamo v svojem družinskem življenju šele nekje na noge. Ko pa otroci nekoliko drastejo, ko smo v službi že uveljavljeni, postavljeni, ko se nekak stvari postanejo nam, si nekako uredimo, ne vem, osnovne bivanske stvari, potem se ponavadi pojavi ena potreba potem, da naredimo nekaj drugače, sploh če nismo iz teh vod, če smo, ne vem, iz ali gospodarstva ali iz drugih ne humanističnih področji, pojavi potreba, da morda nekaj vrnemo družbi, morda poskušamo komu stati ob strani, se pravi, ko otroci počasi odhajajo, je to, bom rekla, odlična oblika, ne? Ko se začnemo ukvarjati s seboj, kaj pa zdaj, zdaj pa, ne? Zdaj pa se začenja neko drugo, novo življenjsko obdobje, oziroma podobno se zgodi tam okrog upokojitve, ko iščemo nekaj, kar bi nas zaposlilo, nam prineslo nekaj novega, nekaj dobrega, je to, kot sem že rekla, v vsakem življenjskem obdobju je to odlična oblika prostovoljskega dela in tudi to prostovoljstvo, se pravi, narediti nekaj brez materialnega plačila. Sej, drugače plačila je veliko, ne? Tukaj ogromno lahko dobimo tega človeškega. Ne? Ampak ta izkušnja je lahko pač zelo, zelo fajn in se počutimo dobro v svoji koži. Zakaj je pomembno še ob sklepu, gospa Tatjana Vrtačnik, da ljudje najdemo svoje poslanstvo v tej družbi, da ni vse samo daj dam, samo za plačilo, ampak vendarle, da najdemo tisto, kar lahko vsak od nas prispeva in naredi prostovoljno, zdaj se veliko govori o prostovoljstvu, pravzaprav z ljubeznijo za to družbo, v kateri živimo. Kaj pa vem, človek ima v sebi nekako potrebo potem, da uravnoteži stvari in da se poveže z drugimi in da nekako vidi svet kot dober, bi jaz rekla. Ne? Večinoma želimo videti, da je svet, v svetu kaj dobrega vsaj. In to je zagotovo način, kako lahko sodelujemo in smo del zelo dobrega za druge in za se. Zdaj ob sklepu pa vidim, da imamo nek klic, bomo še to sprejeli na hitro, sicer malo časa nam še ostaja. Lepo pozdravljeni, dober dan, kdo nas kliče? Dober dan. Dober dan. Da sem Marija. Ja? Da sem Marija, ja. Jaz bi rada povedala, sem že v tretjem življenjskem obdobju in sem bila prostovoljka pri Samarijanu 10 let. Lepo pozdravljena. Ja, in to je bila doba, najlepša doba mojega življenja. Sicer se ni tako imela tak poklic, da se razdajaš in da se dajaš drugim, ne? Ampak tisto, kar dobiš v tej družini, tako kot je gospa Tatjana povedala, je točno to. In res, nimam drugih besed, edino podprem čisto vse, kar je ona rekla.
In tisti ljudje, ki pač čutijo, da imajo kaj dati, lepo, lepo prosim, da se povežejo s Marjano, ker bo veliko, veliko pridobili zase in istočasno pomagali v boljši družbi. Ne? Najlepša hvala. Najlepša hvala, gospa Marija, če sem prav razumela. Ja. Najlepša hvala tudi za teh 10 let, ki ste jih darovali za ljudi v stiski in seveda za te spodbudne besede. Vabimo še enkrat torej vse prostovoljce, da pokličejo vse ljudi, ki želijo, ki imajo v srcu to željo, ki jim zdaj le gori, jaz pa bi nekaj storil za bližnjega v stiski, da se obrnejo na zaupni telefon Samarijan. Gospa Tatjana Vrtačnik, najlepša vam hvala za obisk v našem studiu, za vse, kar ste delili z nami. Vam pa, drage poslušalke, spoštovani poslušalci, želim lep dan še naprej. Oddajo sem pripravila Marjana Debevec. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.